Lepo pozdravljeni. Verjetno ste v zadnjih tednih opazili, da se nekaj gledališkega dogaja naokoli po obali in po bližnji okolici. Seveda pa verjetno poznate tudi ime Primorski poletni festival, ki je zdaj že pa nekaj desetletij tudi del poletnega dogajanja v slovenski Istri. Z nami je danes predsednica društva Primorski poletni festival Neva Zajc, da spregovoriva o tem, kako je tudi letošnja edicija potekala. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, konec je, zdaj greste končno malo na dopust. Letošnja edicija, vam je bilo všeč, kako je potekala? Je šlo vse gladko? Konec dobro, vse dobro, ampak tudi začetek je bil dober in tudi vse, kar se je zgodilo vmes, je bilo dobro. Zelo smo zadovoljni zato, ker smo prvič izpeljali vse, kar smo načrtovali, in drugič, ker smo imeli letos relativno malo ali skoraj nič težav z vremenom. Ker smo ambientalni težav, je naš največji zaveznik vreme. In če nam jo to zagode, kot nam je lani, ko smo želeli odpreti festival na Titovem trgu v Kopru, res preprečilo to krasno otvoritev, takrat smo najbolj žalostni in takrat je seveda treba tudi iskati hitre rešitve. No, letos smo uspeli odpreti na Titovem trgu, ljudje so se celo malce čudili, kaj se pa zdaj tukaj dogaja, a je spet kakšen koncert? Ne, sem z veseljem odgovarjala, to je pa gledališka predstava in bil je to veliki Shakespeare s komedijo Mnogo hrupa za nič v izvedbi Slovenskega narodnega gledališča v Novi Gorici, predstava, ki jo je odlično režirala Ivana Džilas. Torej, takšno otvoritev smo si, potem ko smo pred dvema letoma znova prevzeli festival, strašno želeli in letos nam je končno uspela v velikem slogu. Kako pa je izvajati gledališko predstavo na Titovem trgu? Vemo, da gledališke dvorane imajo ponavadi pododrje, zaodrje. Tukaj pa je bil verjetno samo oder, je bilo potrebnih veliko prilagoditev. Vsakokrat, ko pripeljemo predstavo v nov ambient na prostem, je treba ogromno prilagoditev. Najprej je treba videti, če je izvedba sploh mogoča, kajti če nimate vseh teh potrebnih prostorov, garderobe so nujno potrebne, če morate v primeru, kot je Mnogo hrupa za nič, preobleči 16 igralcev, ki celo menjajo kostume, seveda jim morate zagotoviti ne samo notranje prostore, ki smo jih dobili v Pretorski palači, ampak tudi stranske prostore, kjer se nekaj dogaja za tem odrom. Ne? Skratka, ja, zapleteno je v več smislih. Prvi zaradi tega, ker je treba prizorišče vsakokrat zgraditi na novo. Če ste vi v gledališču, odprete vrata, prihaja gostujoča ekipa, tehnični ekipi pokažete, kje je elektrika, kje je to in ono, oni se pripravijo, pridejo igralci in predstava odprete, zaveso se začne. Mi vsak dan znova gradimo novo gledališče, kajti večina predstav praviloma se ne ponavlja, je samo enkrat. Se pravi, Shakespearea smo pripravljali 3 dni, ga odigrali in še tisto noč podrli vse, kar je bilo potrebno. To zahteva veliko logistike, veliko dovoljenj, kajti dan danes je administracija precej zahtevna in seveda tudi precej denarja. Kajti pri pomočki in oprema, ki jo potrebujemo na takšnem prizorišču, je sestavljena iz odra, nečesa, kar ga pokriva praviloma, je vedno zaradi kulis to potrebno. Potrebujemo sedeže za gledalce, potrebujemo luč, se pravi sistem obešanja luči, in potrebujemo ton. To je 5 stvari. Vse to je treba postaviti. Velikokrat je tukaj 5 različnih ali pa mogoče vsaj 2 ali 3 različni izvajalci. Koordinacija, timing pravi, skratka veliko dela in na koncu, ko potegnete črto, ogromno, ogromno denarja. Graditev takšnih ambientov stane zelo veliko. Zakaj? Tudi včasih smo to delali, ampak je bilo vse mnogo ceneje. Danes so šle cene tehničnih uslug na prostem v nebo in jaz se sama čudim, kako je mogoče in kako to mnogim uspeva. Oziroma vse redkeje skupinam, izvajalcem to uspeva. Slišim precej pritožb na ta račun oziroma obžalovanja, ja mi pa tega ne moremo. Samo primer,
Iz Umaga smo dobili čestitko za program in za vse, kar počnemo, od nekoč bratskega festivala Zlati lev, in izvršni producent je napisal: žal mi je, ampak mi si tega ne moremo privoščiti več. Mi smo še zmogli, šlo je zelo, zelo na tesno, brez podpore občine Koper, mestne občine Koper, ne bi šlo, na vse občine so sodelovali, kajti postali smo nekakšen konzorci, povezan vse štiri občine. Ustrajamo namreč pri tem, da delamo v vseh krajih slovenske Istre. Mi ne želimo opustiti niti enega kraja, niti ene občine in niti enega možnega prizorišča, ampak je precej zapleteno. Zdaj, ko govorite o višanju cen tehničnih storitev, lahko bi celo tako rekli, cene tehničnih storitev se nekako višajo z inflacijo, v kulturi pa se zdi, da tako na razpisih, kot tudi strani sponzorjev in strani honorarjev, pravzaprav cene oziroma zneski ostajajo isti zdaj že 10-15 let. To povsem drži, čeprav so se nekoliko korigirale cene tudi tam, ampak pretežno pri velikih. Kar pa zadeva tehnični del izvedbe, močno presega ali je včasih celo dvakrat večji od umetniškega dela, tudi trikrat, se je že nam tudi zgodilo. Mislim, da so se seveda prilagodili časom po COVID-u, inflaciji, naraščanju stroškov, ampak osebno sem prepričana, da tu in tam kdo tudi pretirava. In pretiravati si upajo veliki. Mali ne pretiravajo in so pripravljeni tudi namiti na roko ali komu drugemu in izpeljati skupaj z nami kakšen projekt po dosti bolj zmernih cenah. Ampak letos smo doživeli in takšne in drugačne. Pa ste se recimo odločili, seveda čudovito je uživati v kulturnih prireditvah na prostem, sploh poleti ob tako čudovitem vremenu, ampak ali je pravzaprav ideja festivala, da se odvija gledališče na prostem, izšla torej iz tega romantičnega navdiha ali pravzaprav tudi nekako iz potrebe? Že leta in leta poslušamo, da tako produkcijskih kot tudi performativnih prostorov v slovenski Istri izjemno pomanjkuje. Govora v času prijave za Evropsko prestolnico kulture je bilo veliko o Istrskem kulturnem centru, za katerega se pa danes pravzaprav že ve, da ne bo nikoli zgrajen. Jaz še zmeraj upam, da bo, no, ampak to je pobožna želja, ki se bo, upam, uresničila v naslednjem mandatu. Da tako je. Ven smo šli iz dveh razlogov. Zato, ker smo takrat ugotovili, da imamo neverjetno privlačna prizorišča. Pred 30 leti, ko smo začeli, so bila vsa mesta naša. Trgi, ulice, ljudje so dobesedno dihali z nami. Tudi vedenje ljudi je bilo pred 30 leti drugačno. Dobili smo, kar smo hoteli, tudi v starih palačah, ker danes ne bi dobili več dovoljenja, smo smeli nastopati v stari pretorski, v starem gledališču v Piranu, ki smo ga z varikino ribali, da je bilo uporabno. Tam je Janu Škica postavil Marivoja, vrhunsko predstavo, ki je bila celo izbrana v tekmovalni program na Borštnikovem srečanju. Velike, velike ambicije smo imeli takrat, ker smo bili tudi produkcijsko gledališče, glede na to, da tega gledališča ni bilo. Skratka, ambijent se nam je ponujal sam po sebi in seveda, ker smo se malce zgledovali po Dubrovniku, smo rekli, mi bi pa radi bili slovenski Dubrovnik. No, tako smo tudi štartali in mislim, da smo to delo celo zelo dobro opravili. Mogoče še boljše kot Dubrovnik, ker Dubrovnik ima nekaj zelo omejenih prostorov, mi smo pa šli v popolnoma vse možne ambijente, celo Luka nam je odprla vrata, v Solinah smo bili, kamor danes itak ne prideš več, pa še mnoge kraje bi lahko naštevali. Tudi v morju smo igrali, ob morju, kjerkoli že. Mislim, če pomislim na ambijente, s katerimi smo lahko takrat načrtovali oziroma v njih načrtovali, se mi, vam povem po pravici, kar milo stori, zaradi tega, ker vem, da ljudem jemljamo užitek, ki bi bil bistveno večji, če bi lahko z ambijenti mi uporabili še nekoliko več možnosti, kot jih imamo danes. Kajti današnji problem je hrup. Povrhu, ko vidijo mladi tekmovalci nasilno predelanih motorjih, da se pripravlja predstava, da se tam zbirajo ljudje, takrat je njihovo veselje neverjetno in začnejo voziti po zadnjem kolesu. To doživljamo že nekaj let in mislim, da je gre tukaj predvsem za
za neukost in za nespodobno vedenje, če govorimo o tem. No, torej prvi razlog je bil ambient, drugi razlog pa, kot ste rekli, nismo imeli prizorišča. Koprsko gledališče je bilo še staro, še ni bilo prenovljeno, dvorane svetega Frančiška nismo imeli, Tartinjevo gledališče v Piranu je bilo staro, zaprto, zaklenjeno. Ja, pravzaprav takrat ni bilo skoraj ničesar. In smo rekli, dobro, poleti je lepo biti zunaj, pa dajmo delati poleti. Itak smo želeli poleti privabiti v naše kraje tudi gledalce iz vse Slovenije, pa tudi iz Italije in iz Istre, kar nam je tudi uspelo. Tako da ta dva razloga sta bila bistvena. Danes vam govorim je še zmeraj enako. Če hočem postaviti Shakespeara, kot smo ga letos, ja kam pa ne ga dam? Zato smo se bali dežja. Ker v primeru dežja bi morali imeti eno varno zatočišče, kamor, mi rečemo rezervno lokacijo, kamor bi predstavili predstavo. Nimamo. Se pravi, da odpade. Se pravi, da ali se dogovorimo za rezervni termin, ali pa jo nikoli ne vidimo. Da ne govorimo o tem, da so pred tem že nastali stroški. Zato se tako strašno bojimo dežja in zato strašno obžalujemo, da nimamo novega kulturnega centra, kajti ko sem sama sodelovala pri oblikovanju vsebin in tudi oblik tega centra, je bila moja glavna ideja oziroma poudarek, ki ga mogoče nekateri niso razumeli. Mi moramo imeti v tem prostoru vsaj en oder, na katerega gre lahko simfonični orkester, operna predstava in Shakespeare v izvedbi, kakšno smo imeli letos. Nekateri tega niso še doumeli. Ker si tega ne želijo ali se... Ne, gre za pomankanje. Mogoče se ne pogovarjamo dovolj, mogoče se ne razumemo. Prehitro prevaga računica. Pri računici je treba biti pameten, pa jaz pravim delati v etapah. V redu, začnimo zdaj, dajmo že to prvo lopato v zemljo. Odločimo se, kje pa kaj. Potem dajmo prvo lopato, pa dajmo začeti, no, pri kleti, pa počasi bomo prišli do tretjega, četrtega nadstropa, do nadstropja, do stolpa, pa še če. Verjame, veste kaj, jaz sem začela svoje novinarsko delo v 80-ih letih, ko so se še malček prenavljali, pa tudi kaj novega se je zgradilo. In se spominjam, da mi je bilo vedno nerazumljivo, jaz sem nekaj let živela v Parizu, mi je bilo vedno nerazumljivo, kako se lahko ljudje odločijo, ma nimamo denarja, dajmo raje adaptirati, pa so daljen linonej po tleh, pa ne tri nove stole. Mislim, to pomeni delati brez ambicije, oziroma delati brez misli na prihodne rodove. Jaz prihodnim rodovom privoščim, da imeli dobre prostore, v katerih bi lahko dobro gledali in dobro delali, ker sta to dva pomembna elementa. Ampak tako je, govoril sem. Zdaj, pri prihodnih rodovih, ko govorite na primer o mladini, ki se izživlja nad motorji in podobnim, se pogosto postavlja vprašanje, ki se mi zdi, da si ga na praktično vseh umetniških področjih oziroma področjih umetnosti postavljajo, in to je vzgoja nove publike. Marsikdo pravi, tudi igralci sami opažajo, da se sploh gledališka publika stara. Zdaj, eni pravijo, da je to zaradi tega, ker ima komaj do toliko stara publika kupno moč, da sploh pride do gledališč, ker so tudi cene kart ponavadi visoke. Spet drugi pravijo, da pravzaprav gledališke vzgoje praktično ni, razen da mogoče tam v srednji šoli tem, ki trečejo, preberi Cankarja, ki ga verjetno niti še dobro ne umeš takrat. Ja, nekaj berejo, ja, to vem, ker sem že brala ta besedila. Res je oboje. Osebno sem prepričana, da je premalo umetniške vzgoje v šolah in to od osnovne šole naprej, da se premalo tudi v srednjih šolah dela in seveda začela bom kar pri starših. Navade privzgajajo starši. Če začnemo pri otroku, če začne hoditi na kakšne lutkovne ali pa male predstavice za otroke, je naredil največ za to. Kajti tudi takrat, ko otroci nehajo, ko mladi nehajo. Pride obdobje, ko imajo polno, dost vsega. Takrat se mora odločiti za svoje izbire in to jim je treba pustiti, ker je prav, da delajo po svoje. Ampak tisti, ki so nekoč užili gledališče, glasbo, karkoli že, se bodo nekoč vrnili. Tako da v bistvu je s to publiko tako, prihaja in odhaja v valovih.
Najprej imamo za ta male, vsi poskrbijo in jih vozijo. Recimo v Kopru imamo izjemno dober program za otroke, imamo tudi festival, ki bo nas napočil konec avgusta. Zdaj le so imeli študentje srečanje, celo tekmovalni program Fuga se je imenoval. Mislim, da so to zelo dobri nastavki in da to funkcionira. Res pa je, da je dan danes vzgoja občinstva na splošno nekaj najbolj zapletenega in a tudi najbolj odgovornega za vse prireditelje, ker za koga pa mi delamo, če ne za občinstvo? Mi se ne moramo delati, da smo frajerji, pa da smo uspešni, če nimamo občinstva. Mi smo letos doživeli 3-krat ovacije. To se nam še ni zgodilo, oziroma ja, zgodilo se nam je pri 20-ih. Kot 20-imi stoječe leti. Ovacije, mislite? Ja, stoječe, ja. Pred 20-imi leti pri prejšnjem Grku Zorbi, leto se je znova nam zgodilo pri Grku Zorbi in vedela sem, da bo tako, ker je to izjemno lepa, všečna, ganljiva predstava in tako naprej. Ampak to smo doživeli in doživeli smo nekaj razprodanih in skoraj vse polne. Jaz vam povem, da ni večjega veselja, da imate pred seboj ne samo polno dvorano ali karkoli že je, polno prizorišče, ampak da se vam ljudje, ko odhajajo, smejijo in da rečejo, joj, hvala in tako naprej. Skratka, si zato delamo, ne? Ker če ne, itak bi rekli, da smo nori, ker delamo večinoma prostovoljno. Celo leto prostovoljno, potem pa malo delovne sile tudi najamemo in tako naprej. Skratka, publika odhaja in prihaja in res je, da se stara. Ampak osebno trdim, da je treba tudi za publiko, ki se malo stara, poskrbeti. Zakaj? Ker se v določenem trenutku publika vrača v gledališče. Ko imaš ti majhne otroke in ko imaš veliko, ne vem kakšnih opravil, ne moreš zdaj misliti, na to bom šel tja, pa bom pogledal to. Takrat si rečeš, no ja, bom kasnej. In ta kasnej pride. In če jih znaš takrat dobiti, mi imamo v našem klubu večino publike, ki moram reči, je že malo starejša ali se vsaj malo stara, ampak je presrečna zaradi tega, ker jim pomagamo, da se v eni tretji starosti, torej ne čisto mladi, ne starši, ampak kasneje, lahko vrnejo in si privoščijo to, kar imajo radi. Ljudje imajo radi gledališče. Radi imajo gledališče, se pa radi zanesejo na nekoga, ki za njih izbira in to mi kar uspešno počnemo. In predvsem, da jih pelje. Da ni teh težav, joj, a imam avto ali nimam. A me bo peljal moj soprok ali me ne bo. Njemu se pa ne da, pejdi sama. Skratka, to so takšne zanimive zgodbe, ki jih mi rešujemo tako. Mi imamo 80% v klubu žensk. Zakaj? Ker ženske raje hodijo v gledališče kot moški. In jim pač ustrežemo. Ni treba parkirati, avto ostane doma z možem, ki mogoče gleda televizijo ali počne kaj drugega, ali se dobi s prijatelji, jih poberemo na eni lokaciji, peljemo v Trst, v Benetke, v Ljubljano, odložimo, pogledajo, spet naložimo, odpeljemo domov in so vsi srečni, ker jim ni treba skrbeti za nič. To je eno tako obdobje, ko si želijo kvalitete, ampak hkrati brezskrbnosti. In temu pravim jaz tudi vzgoja občinstva, ki pa nastane tako, da znaš z njimi komunicirati. Mi smo izjemno pozorni pri stikih z občinstvom. In to tako skoraj na ti. Dobar dan, dobro jutro, kako ste spali, vse v redu, a bi šli jutri. Ampak veste, to je sistem, enkrat, ko je utečen, dela normalno. No, zdaj pa še o mladih. Jaz mislim, da ni upanje izgubljeno, ker gledališče bo preživelo, ne glede na to, kar se dogaja, čeprav imamo izjemno razpršene okuse danes in ekrani so nam vzeli veliko publike, ampak domnevam, da se tudi ekranov ljudje enkrat naveličajo. Mi smo letos uvedli znižano tarifo za mlade odrasle. Jaz mislim, da tega v Sloveniji ne poznamo, vsaj ne veliko. Je pa to pogost pojav v Italiji. Tam so potegnili starost, študentje pa če enkrat nehajo, ne? Pa enkrat imajo leta, ko niso več študentje. Ne? Potegnili smo do 30. leta. Se pravi, da mi obravnavamo enako kot študente, tudi tiste, ki imajo do 30, 29, 99. Razmišljamo celo o tem, da bi šli na 33. Zakaj? Ker to počnejo v Italiji, v Trstu, v operni hiši,
dobijo mladi do 33. leta starosti vstopnico v parterju, ki stane 75 ali 80 evrov, za 25 evrov. To je delati na vzgoji mladega občinstva. Ne toliko na vzgoji, na dostopnosti, ker to ni vzgoja, to je dostopnost, se pravi omogočati. In mi si zelo trudimo, da bi tudi na tem področju, kolikor je mogoče, prispevali k dostopnosti. Hkrati pa imamo občino Ankaran, ki podpira brezplačne predstave, se pravi, vse, kar se zgodi na teritoriju občine Ankaran, je brezplačno. Se pravi, da tako med Scilo in Karibdo, ne, malo tu, malo tam, malo zastojn, malo znižene cene, klubske cene so nižje, kajti, kot znajo opozoriti mnogi, mnogi si ne morejo privoščiti cen. Pri tem, da moram povedati to, da so naše cene nižje od ljubljanskih, od pa gledališča ne, dosti bolj recimo so visoke cene na festivalu, v Cankarjevem domu ali kje drugje, tako da tukaj se le skušamo prilagajati kupni moči, čudežev pa ne moremo delati, ker tukaj bi bilo treba pa razmišljati o drugačnih poteh, ampak naredimo, kar moremo. In tukaj moram reči, da sem kar zadovoljna, ker imamo krasno občinstvo. Ja, kako boš pa imel polno, če nimaš dobrega občinstva, ki ti sledi? Nam zelo zaupajo. No, zagotovo morate imeti v prvi vrsti dobre predstave, morajo zaupati že, da ne rečem, vašemu okusu. Ja, res je. Se tukaj držite vseeno bolj klasičnih kanonskih del ali posegate tudi na polje bolj eksperimentalnega, performativnega gledališča? Enih in drugih, pri tem, da smo zelo previdni, zaradi tega, ker recimo smo imeli lani dve plesni predstavi, ki sta bili bolj sodobnega izraza in smo ugotovili, da publike še nismo vzgojili za take predstave, ker za to gre. Ti moraš počasi vzgajati publiko. Leto smo recimo z Grkom Zorbo zadeli v polno. Jaz sem izjemno ponosna na to, da smo imeli v avditoriju 1000 in mislim, da 15 ali 20 sedežev polnih. To se pravi, to je 80% avditorija, 10% itak brez vidljivosti. Se pravi, da smo skoraj napolnili avditorij. Za naše kraje in za naše razmere je to veliko. Se nam ni nihče verjel. Smo dobili celo čestitke z občinskega naslova, da čestita za ta podvig. Se pravi, pri izbiri programa je pomembna kakovost, do neke mere sprejemljivo za našo publiko, ki jo že zelo dobro poznamo, in pa koliko jo lahko prilagodimo na ambiente, kakršne imamo na voljo, ampak vselej se potrudimo, da je nekaj takega, kar je novost. Mi smo letos z velikim veseljem sprejeli spolno vzgojo in jo dali v Libertas, ki se je izjemno dobro obnesel. To je bila prva dokumentarno gledališče. Ljudje še ne vejo, kaj je to dokumentarno gledališče. Mi smo imeli dve predstavi, Juriš in spolno vzgojo. Obe sta se odlično obnesli in nad obema so bili gledalci navdušeni. In mislim, da smo naredili že en korak v smeri, ki je zdaj zelo moderna. Po celi Evropi se zdaj gledališča obračajo v to smer. Se, ne, da bi to postal. Šest je nedolgo nazaj dobila nagrado na Borštnikovem srečanju. Tako je, tako je. In dam vse priznanja za pogum, ki ga je zmogla Tjaša Črnigoj z ekipo, da je naredila tako zelo zanimivo in tako pomembno predstavo, za katero mislim, ne, in tukaj sem spet padla v svojo pedagoško plat, mislim, da bi to predstavo, vsaj del nje, morali videti dijaki vseh srednjih šol v Sloveniji. Evo, to bi bil vsaj en izrez nekega načina in se potem z njimi pogovarjati, ali prej, ali potem, ali kakorkoli že. To so predstave, ki niso dolge, ne? Mi smo imeli borbo, ki traja okrog ure, nam je bila izjemno všeč in tudi tukajšnje naše kolegice svetovalke v svetovalnih centrih, ki smo jih povabili, da pridejo pogledati, so bile tako navdušene, da so rekli, da bi to morali mladi videti, recimo, ne? Ampak seveda zdaj potrebujete en motor, eno kompozicijo, en vlak, ki bo to sprožil in vozil in peljal. Ne? Tukaj bi se bilo mogoče na vse slovenskem nivoju dobro pogovarjati o tem. Jaz sem tudi producentki rekla, veste, sem rekla, to predstavo bi morali izkoristiti ne samo za
petične že, ki grejo vedno gledati novosti in ki imajo radi, joj, to pa moram videti. Pa. Tukaj bi bilo treba razmišljati malo tudi o tistih, ki nič ne vedo o tem, pa ki bi bili presenečeni, če bi to dobili kot použitek za 1 uro, ne? Tako da mogoče iz tega celo kaj bono, ne vem. Sej, kakšen pa imate pravzaprav, kako izbirate program? Ker tu govorimo o predstavah iz zelo različnih gledališč, pogledati vse opuse gledališč pa Ne, traja. ne moremo. Naš teritorij je cela Slovenija. Povsod imamo prijatelje, znance, tudi naš umetniški svet je sestavljen iz različnih predstavnikov različnih regij. Ljudje nas opozorijo, ali beremo, ali poslušamo, zanesemo se tudi na medije, kolikor jih še piše o gledališču, in potem gremo pogledati, zato da vidimo, koliko je to za nas prenosljivo, ne? Ker ponavadi nikoli ne dvomimo v te stvari, da bi naši svetovalci, pomočniki slabo izbrali. Običajno na koncu seveda vedno tudi pogledamo. Veliko vidimo, nas je več, ki veliko stvari gleda. In potem se odločamo na osnovi enega razmisleka, ne? Kaj želimo plasirati kot sporočilo, oziroma kaj bi radi pokazali, kaj je zgodba. Mi moramo zgodbe pokazati. Grka Zorbo sem se jaz odločila zanj, zaradi tega, ker sem videla zgodbo in sem videla, da ljudje potrebujejo zgodbo. Čez 5 let lahko povabimo, ne vem, krasno gledališče z Malte. Lansko leto sem ga gledala na nekem festivalu, ki bi navdušilo, ampak potrebujemo še ne 2 koraka do tam, ne? In potem prilagodljivost. Mi smo recimo želeli celjski paradiž imeti, pa so rekli, ne gre. Zakaj? Ja, ker moramo nekaj obešati. Ja, v nebo pač še nismo se naučili obešati stvari, ne? Tako da to so take omejitve. V glavnem veliko vidimo, presojamo. Tudi poletje je faktor, ne moreš poleti karkoli, ne, kazati. Ljudje moraš dati tudi priložnost, da si malček oddahnejo, saj ne, da bi imeli vaje za popolno dih in za popolno relaks, ampak malček je treba paziti. Saj ni lahko, veste, ampak nam uspe. Recimo letos smo imeli tudi izjemno srečo z italijanskimi dvema gostovanjema, tremi. Imeli smo enega zelo, zelo sodobnega Shakespearja, ki je bila priredba Tkresne noči, in je celo en klovn nastopal, tako zelo, zelo sodobno. In smo jo spravili na mali oder v Ankaranu, ki je na morju. Čarobno, čarobno. Vsi navdušeni. Potem smo pa imeli enega najbolj znanih italijanskih satirikov, komikov, ki je naredil tako vzdušje, da si prav čuti v dvorano, kako diha z olajšanjem in kako se smeji, kako se odziva. To je bil res krasen večer. In potem smo imeli eno glasbeno zadevo, zelo zanimivo, 2 klavirja, en popoln klasik, en malček funky jazz glasbenik, ki sta priredila vsak nekaj skladb Michaela Jacksona, znamenitega Thrillerja. In je bilo tudi, mislim, navdušujoče dobro. Tako da Pa to pravzaprav. že sodi na polje koncerta ali je bil tudi performance, torej? Ne, to je polje koncerta, ta moonwalk. Paolo Rossi je imel glasbeno spremljavo. Glasba se zadnje čase zelo opleta v predstave. Tudi Mlakarja, Iztoka ne morete gledati brez njegovih songov. Ker ne bo napisal besedila, ne da bi vanj vtaknil. In Pegule so bile točno tako, no, to je tudi ena od tistih predstav. Ki so bile Ko so nas iz razprodane že Ljubljane prej. klicali, joj, imate še kakšno karto, pa je že teden dni več ni bilo. Pa se bo še, naj povem, da bo, pred koncem poletja bo še priložnost za Pegule. Skratka, ne želimo se žanrsko omejevati zaradi tega, ker se to nam ne zdi potrebno. Mi smo primorski poletni festival, poletje je zakon, ambient je drugi zakon, ostalo pa po presoji. In glejte, glede na odziv občinstva sem prepričana, da delamo prav. Torej se zdi, da občinstvo hlepi po še več gledališčih. Ne nazadnje gledališče obstaja v Kopru, obstaja gledališče v Piranu, potem pa je to to.
Prostorsko je ta prostor kar malo omejen, kot sem rekla že prej, zakaj sem razmišljala o novem kulturnem centru za večje predstave. Tukaj je pri nas v slovenski mesti problem prostorov, ki so premajhni in seveda zato je tudi repertoar temu primeren. Mi se malček trudimo, da poleti kakšno stvar pripeljemo na velik oder. Kar zadeva Portorož amfiteater, smo letos dokazali, da s predstavo, v katero mogoče nekateri celo niso verjeli, lahko napolnimo auditorij, ne samo z melodijami Morja in sonca, ali pa s kakšno glasbeno prireditvijo. In jaz verjamem, da bi moral Portorož vsako leto imeti ne eno, vsak mesec eno takšno prireditev, ker bi bila to atrakcija za turiste, ki zahtevajo malček tudi vsebine. Veste, turisti, ki prihajajo k nam, niso vsi samo srednjega ranga, pa sem prijazna, če rečem srednjega ranga. So tudi višjega ranga. Vem, ker hodim po svetu. Turistična ponudba mora biti prirejena tudi za kulturni turizem. Tega odlično dela Trst. Trst je zdaj izjemno, izjemno napredoval v tem smislu in mislim, da bi Portorož se z malo truda lahko tudi bi lahko tudi dosegel tisto kategorijo turistov oziroma turizma, ki ga zanima kultura na tak način. Ena dobra plesna, neverbalne, vse se da. Lahko je to dobro, Piran ima tele piranske glasbene večere in ima Tartini festival, odlično. Jaz bi Tartini festival še razširila in ga bolj podprla. Ampak na nekaj takšnih spektaklov, kot je bil Grk Zorba in kot smo jih mi že imeli, mi smo imeli Carmen Antonija Gadeza pred leti, poln auditorij. Imeli smo Pandurjevo Carmen, poln auditorij. Imeli smo tudi Grka Zorbo. Skratka, da se, samo na tem je treba delati. In to, kar mogoče očitam turizmu, je, da ne verjame v to, da se da takole delati, ne? In drugič, da nam ne pomagajo pri promociji. Promocija je največjih problemov tega prostora. Mi nimamo dovolj denarja, da bi promovirali intenzivno in agresivno, premalo ga imamo, da bi v Trst posegli in premalo, da bi posegli do konca Istre, recimo do Pule in do Reke. Ampak se moram pohvaliti tudi s tem, da smo pripeljali prva dva avtobusa iz Trsta. Torej, in tako zadovoljni so bili, da je rekla agencija, ki je organizirala ogled, takoj nam povejte, kaj boste imeli drugo leto. Torej, zdaj že vemo, da moramo nekaj iskati. Veste, najbolj fajn je, če lahko vi nekaj naredite tudi un peu à la carte, bi rekli Francozi. Da lahko, da veste, da boste nekomu že vnaprej ustregli. Zdaj vemo, kaj zanima tudi Tržačane. Tudi z Verdijem dobro sodelujemo. Verdi nas ne sme oglaševati. Ampak bi se dalo tudi tam najti povezave. Ne? Skratka, na promociji bi morali delati več in drugače pa samo na sodelovanju. Sodelovanje, ker mi vsi skupaj lahko tukajšnjemu prostoru, ki ima premalo prostorov, ponudimo več, tudi v poletnem času in kar zadeva pa nepoletni čas, pa itak mi hodimo samo gledati stvari oziroma vozimo obiskovalce na prireditve, ki sem kar ne morejo priti. Ker ne želimo biti nikomor tukaj, ne? Kanibali, ne? Da ne bi kdo očital. Vozimo na velike odre, v La Fenice ne bo nikoli prišel sem, v Verdi tudi ne more priti sem, Reka z opero tudi ne more sem priti. Skratka, potrudimo se, da gremo, da izberemo program, ki ga tukaj, v tem prostoru, ne more nihče ne postaviti, ne izpeljati. In mislim, da je to formula, ki lahko zelo dobro funkcionira, kar pomeni, da delamo od januarja do decembra. In vsi zadovoljni počivamo v jeseni, drugi počivajo poleti. Sej, predvsem pa izvajate tudi to, kar je še en problem tega prostora in to je sicer ravno ta logistika, prometne povezave. Avtobusov zvečer praktično ni, čez dan so zdaj že nekaj let zaradi slabega logističnega razmisleka zapolnjeni in jih je premalo.
Tako da pravzaprav s klubom potujete naokoli. Kako pa je s tem v času festivala? Torej, Ja, iz to Trsta je pa, so zdaj ste prišli. pa, zdaj ste zadeli, to je moja velika rana. Poskušali smo že letos, pa nam ni uspelo, ampak najverjetneje smo krivi kar sami, ker smo se prepozno odločili za to, oziroma nam je zamisel dalo nekaj gledalcev, ki so vajeni naših potovanj. Mi seveda v tem prostoru nismo razmišljali, ker smo si rekli, se tukaj vendar imamo povezave. Ne, nimamo jih. Ljudje lahko pridejo v Portorož na predstavo, domov pa ne morejo več, ker avtobusa ni več. Zdaj, tukaj sta dve možnosti. Ali se mi začnemo dogovarjati z občinami, da nam pomagajo pri tem, pri dogovarjanju z prevozniki, uradnimi prevozniki, da recimo v poletnem času na kakšne petke ali sobote vzpostavijo še en avtobus zvečer, ko se prireditve končajo, ali pa se tega lotimo sami. Ampak tukaj rabite že posebno ekipo za logistiko, ker to ni preprosta logistika. Je mogoča, ker jo mi izvajamo in smo tudi poskušali. Ampak je bila ironija v tem, da avtobusa nismo dobili za obe smeri, ker je bil zased, so bili vsi avtobusi zasedeni, je bil ravno petek, ravno tisti dan so bili vsi ne vem kje. En avtobus, nekaj avtobusov je bilo predragih, tudi to je faktor. In zagotovili smo avtobus za nazaj, ne pa na predstavo. Prihodnje leto obljubljam tukaj, da če bomo še delali s to ekipo, se bomo potrudili, da bomo tudi to za to poskrbeli, ali pa bomo skušali nagovoriti prevoznike skupaj z odločevalci, ki so na pomembnih pozicijah, da nam pri tem pomagajo, da bi se res poleti cela obala bi bila zadovoljna, če bi imela prevoze sem in tja. Vsaj konec tedna. Večina velikih dogodkov je v petkih in sobotah. In koga bi stalo? Saj bi bil vendarle poln, pa prepoln bi bil tak avtobus. Mogoče pa bomo najeli zasebnika, da vozi tako. Ne vem, to je še vse odprto, ampak to je težava. Ostaja težava. No, ko pa ste že omenili oblastnike, koliko so pripravljeni poslušati? Ponavadi se zdi, da je Slovenija v takšnem mačehovskem položaju. Po eni strani so vsi polnih ust o tem, kako smo narod kulture. Češ, poglejte, v glavnem mestu, na glavnem trgu stoji pesnik, ne vojak. Po drugi strani se zdi, da še vedno živimo v časih Hinka Smrekarja, ki je domače umetnike upodobil obešene, češ, zdaj jih boste končno spoštovali. Moram reči, da mogoče zato, ker smo provinca, kar je, če gledate iz Ljubljane, včasih malček problem. Tudi kadar tu in tam naletimo na ne moremo, ko prosimo za gostovanje. Ampak to je bolj izjema kot pravilo. Ampak tukaj imamo vsaj mi, Primorski poletni festival, torej društvo, ima neverjetno naklonjenost vseh štirih občin. Tako zelo, da ko je grozilo festivalu, ko se je gledališče Koper utrudilo, ker ima zelo majhno ekipo in tudi potrebuje poleti počitnice oziroma dopuste, kot jih imajo vsa gledališča. In ko so rekli, da oni tega ne bodo več delali, in ko se je nam zazdelo žalostno, da ne rečem, nemogoče, da to znamko zapravimo, ki smo jo gradili 30 let, so bili popolnoma vsi štirje župani za to, da se znamka ohrani in da se ta projekt pelje naprej. In so vsi štirje še enkrat podpisali pismo o nameri. Zdaj ne vem, kako bi bilo to mogoče v Sloveniji. Podpisati pismo o nameri pa je pomenilo dati tudi denar. Moram reči, da denarja ni ravno veliko, da ga moramo pridobivati tudi drugod, pa tudi to ni lahko. Pred mnogimi leti smo sponzorje dobili tako, zdaj jih težko. Kajti tudi tu so se generacije v gospodarstvu spremenile in mladi podjetniki nimajo istih ciljev, kot jih imamo recimo mi ali kot jih ima mogoče del družbe. Kot rečeno že prej, razpršeni smo, ampak vendarle podporo imamo. Tudi administrativno, tudi skratka, ko nekaj prosimo,
se vedno zmenimo in tudi nekaj dobimo. In moram reči, da je tudi ministrstvo za kulturo, ki ima težave, ne, nima težav, mi imamo težave, ki ne razpisuje za festivale, kakršni smo mi, ki nismo produkcijski več, nekoč bili zdaj, pa nismo, posebne ni razpisa, ne samo, da je ministrica nam dala častno pokroviteljstvo, kar pomeni, da podpira naše napore in to, kar počnemo, ampak smo dobili tudi neko določeno vsoto, ni ne vem kaj, ne v primerjavi s tem, ampak je bila lepa nagrada za to, kar počnemo. Tako da bi v tem trenutku zelo težko rekla, da nimamo razumevanja od tam gori z odločevalske strani. Bi pa nujno potrebovali, če bi hoteli malo bolj ambiciozno speljati stvari, pa če bi hoteli mogoče trajati malo dlje ali pa vsaj malo bolj intenzivno, 12 predstav proti 35, kot smo jih imeli nekoč, je malo, ampak je tudi, če prav izbereš, je tudi dosti. Ker potem si mislim, saj lahko tudi drugi del, zdaj bo kmalo prišel nek nov festival, pa potem pride Tartini v avgustu, pa še kaj se bo dogajalo. Tako da tukaj gre za delitev prostora, o katerem bi se pa mogoče morali več pogovarjati s partnerji, zaradi tega, ker se nam zgodi tudi, ne, pa ravno danes imajo to pa to, oni pa nam, ja pa ravno ta termin ste se izbrali. Ja, se ga ne izbiramo, mi nam ga določajo že a priori izvajalci. Če meni gledališče reče, da je zadnji možen termin 2. julij, ker 3. vsi grejo na dopust, ja kaj ne rečem, hvala na svidenje, ja poskušam narediti drugega, ne. In če je drugega, ne vem, tam na drugem koncu, prepeva nekdo drug, ne, ni bilo gledališke predstave. Tukaj zelo pazimo, da si ne odžiramo publike, ne. Res pa je, da bi lahko malo bolj sodelovali. Tukaj je dela ogromno in osebno sem prepričana, da bi bilo predvsem veliko dela na koordinaciji vseh teh kulturnih ponudnikov, organizatorjev, producentov, imenujte jih, kakor hočete, če bi se povezali, kot smo razmišljali po EPK-ju, ki ga nismo dobili, ko je nastala Pika, nekakšen konzorci. Meni se zdi, da bi bili tukaj sposobni tudi testno narediti eno povezavo konzorci na kulturnem nivoju, ki bi mogoče bila celo med preizkusni model za Slovenijo. Regi nimamo, ne? Bi jih pa potrebovali vsaj na nekaterih področjih oziroma v nekaterih segmentih. Ampak to je spet pobožna želja, ne? Lahko bi vendar 3, ne? Pustiva mogoče to še za kakšen drug pogovor. Žal nam je za danes čas prignal do konca. Vsekakor, kako se že reče, zlomite si nogo tudi v prihodnji sezoni. Kdaj se začne? Katera bo prva predstava, ki jo boste obiskali s klubom? S klubom bomo najverjetneje najprej šli v Trst, v Slovensko stalno gledališče, kjer imamo celo abonma, ki je naša gesta podpore Slovenskemu stalnemu gledališču v Trstu, ki rapidno izgublja publiko in mu s tem želimo pomagati. Potem pa najverjetneje, ne vem, ja, mislim, da bomo šli v operno hišo v Trst, lahko pa povem, da bomo januarja šli v La Fenice gledati Romeo in Julija, gostovanje hamburškega baleta in gledati koreografijo Johna Neumayerja. To je ena tistih poslastic, ki si jih privoščimo vsako toliko časa, ko gremo gledati take res spektakularne znane predstave. Vse ostalo bomo pa verjetno dopolnili sproti. Ponudbe bo veliko, v Ljubljani bo prav gotovo dogajanja, mogoče celo v Mariboru, kam ne vem še kam nas bo zaneslo, ampak gotovo vsak mesec eno potovanje. Naj lepo in naj bo prijetno. Gospa Niva Zajc, hvala za obisk danes. Hvala tudi vam za pogovor in za priložnost, da sva lahko odkrili tudi kakšno vprašanje, ki se ga bodo mogoče tukajšnji prijeditelji razveselili. In mogoče najdemo tudi kaj skupnega v prihodnje. Tako. Hvala. Hvala vam.
Refleksija je zagotovo stvar, ki je včasih manjka tudi na področju kulture. In naj le ne bo razumljena kot grajanje, žalitve, ampak kot razmislek za boljšo prihodnost, za boljši skupni jutri. Lep pozdrav do prihodnjič, ko se vidimo spet na Megafon TV.